Iz knjižice Neže Maurer, Litanije za mir. Huda ura. Z vsemi zvonovi klenkamo po hudi uri. Stopovi bijemo po oblakih. Prosimo, kričimo, da je prezgodaj. Mar ni že čas? Vsak dan zarana zamujamo zvonove, misli in srca. Ne ubijajte, rešite sebe in nas. Pišemo knjigo miru. Pridružite se nam. 22. aprila na knjižnem sejmu in 23. aprila na svetovni dan knjige in noč knjige.